Tehnološki razvoj skozi človeško zgodovino neposredno vpliva na družbo in spremembe v njej, način življenja in seveda tudi izobraževanje. Sprva smo ljudje živeli z naravo kot družba nabiralcev in lovcev. Udomačitev rastlin in živali, iznajdba namakalnega sistema, kolesa in pluga so omogočili razvoj poljedelstva, zaradi česar smo prešli v kmetijsko družbo. Iznajdba parnega stroja je postavila temelje industrijske družbe. V drugi polovici 20. stoletja pa so prvi računalniki nakazali novo obliko družbenega življenja, ki jo danes poznamo kot informacijsko družbo. Superpametna družba oziroma družba 5.0 je termin, ki se je uveljavil v 21. stoletju. Družba 5.0 se nanaša na koncept družbe, ki združuje tehnološki napredek z družbenim razvojem ter poudarja vključevanje človeških vrednot in trajnostnega razvoja. Ta koncept se osredotoča na sinergijo med tehnologijo, družbo in človeštvom za doseganje boljše kakovosti življenja in skupne blaginje. Izobraževanje ves čas išče odgovore na tehnološke izzive in potrebe spreminjajoče se družbe na temelju sodobnih znanstvenih spoznanj in potreb po različnih znanjih in kompetencah. Zaradi velikosti in rigidnosti izobraževalnega sistema na eni strani ter vedno hitrejšega tehnološkega razvoja na drugi, je odgovarjanje na potrebe družbe v vsakem obdobju težje. Od iznajdbe telefona do trenutka, ko je telefon uporabljalo 50 milijonov uporabnikov, je preteklo 75 let. Internet je dosegel 50 milijonov uporabnikov v 4 letih. Znana igra Angry Birds pa že v 35 dneh. ChatGPT je za doseg 50 milijonov uporabnikov potreboval le 5 dni. Čeprav se nam kmetijstvo kot najstarejša gospodarska panoga lahko zdi dokaj tradicionalno in nespremljivo, se tudi na tem področju dogajajo hitre spremembe. Umetna inteligenca kmetovalcu pomaga pri pripravi njive, sejanju, avtomatskemu škropljenju, pobiranju pridelkov in podobno. Podobno se dogaja tudi na področju industrije in storitev. Hkrati se nas večina v vsakdanjem življenju srečuje z internetom stvari, ki v naših domovih niža stroške ogrevanja, skrbi za prijeten ambient v stanovanju, nas opozori, kaj nam manjka v hladilniku in podobno. Samoumevno nam je postalo, da nam aplikacije, podprte z umetno inteligenco, predlagajo glasbo, ki jo želimo poslušati, nam sugerirajo pri nakupovanju, nas usmerjajo v prometu, so nam na voljo kot prijazen govorni agent, ki nas razume in ima odgovore na naša vprašanja. Vse našteto je še posebej razširjeno med mlajšimi generacijami in mladostniki. Priča smo ustvarjanju vzporednega digitalnega sveta, v katerem ima vsaka naprava svojega digitalnega dvojčka. V izobraževanju zaradi globalne dostopnosti otrok in staršev do tehnologije neposredno občutimo vse te spremembe. Spremembe so vidne tako na področju temeljnih človeških vrednot in vzgoje, kot tudi v načinu pridobivanja znanja in kompetenc. Digitalne storitve, podprte z umetno inteligenco, postajajo vse bolj razširjene tudi v šolah, hkrati pa razvoj pedagoške stroke teče po ustaljenih tirnicah. V primerjavi z razvojem tehnologije in spremembami med mladostniki in v družbi se izobraževalni sistem odziva počasi. Previdnost in premišljenost sta vsekakor na mestu, zatiskanje oči pred novimi tehnološkimi in družbenimi fenomeni pa ne. Izobraževalni sistem se ni uspel prilagoditi prihodu in rabi socialnih omrežij. Danes se sooča z izzivom, da dohiti področje umetne inteligence, humanoidnih robotov, virtualne in obogatene resničnosti. Če ne bomo aktivno usmerjali uporabe tehnologij in učencev ne bomo opremili s potrebnimi znanji in veščinami, tvegamo, da bomo spet zaostali.
Zavedamo se, da na področju izobraževanja to pomeni odmik od ustaljenih vzorcev transmisije znanja k inoviranju lastne prakse poučevanja in uvajanju inovativnih oblik poučevanja in učenja, ki bodo učečim se omogočali razvijanje njihovih digitalnih kompetenc, temeljnih vsebin računalništva in informatike, kritičnega mišljenja, kreativnosti in ustvarjalnosti. Z digitalno transformacijo izobraževanja kot sistema in poučevanja na nivoju posameznega učitelja je moč spodbuditi uporabo učnih okolij in strategij poučevanja, ki učencem omogočajo samostojno delo v digitalnem in inovativnem učnem okolju. Posledično to pomeni spodbudo radovednosti, kritičnega mišljenja ter razvoj višjih miselnih procesov učencev. Prav na te izzive iščemo odgovore v projektu Inovativna pedagogika 5.0.